Skoraj da nas spominja na antično rimsko slavnostno povorko, ko se princ Fedeli s svojim beljaškim pustnim spremstvom in s prijatelji, pustnimi norci, na pustno soboto sprehaja po Beljaku. Za znano beljaško pustno povorko se mesto vsako leto odene v živopisano kuliso. Vsi so preoblečeni, da tako pozdravljajo humor in dobro voljo. Vladajoča princ in princeska pozdravljata s kraljevskim pozdravom norcev lej lej, občinstvo pa ima od zdravlja s tisočerim lej lej. Pust ima v Beljaku posebno tradicijo in z njim vred tudi pustne seje, ki jih avstrijska televizija prenaša po vsej državi. Meine schön langsam habe ich bei unseren Politikern den Eindruck, dass nicht das Erreichte zählt, sondern das Erzählte reicht. Prve seje so se odvijale pri Rautarjevem modnjaku pri mestni cerkvi in bile so podobne javnemu zafrkavanju in obračunavanju. Šaljivi nagovori brez dlake na jeziku so kakor še danes bili namenjeni ljubim sonorcem. Beljaški pust je doživetje, kakor vidimo, mesto svoja tradicionalna praznovanja obhaja s sopredanostjo in preširnostjo.